krajih, ki so od nas oddaljeni le nekaj ur vožnje, so pod vodo kar cela naselja. Vzrok za to naravno nesrečo je močno deževje. V kratkem času je padlo ogromno padavin. Ker je tam veliko hribov, je voda s pobočij pridrvela v doline, prestopila struge rek in poplavila naselja. Najhuje je bilo na severu Bosne in v srbskem mestu Obrenovac, kjer se združita reki Sava in Kolubara. Visoka voda zdaj potuje v smeri rečnih tokov, zato je ogroženo tudi glavno mesto Srbije, Beograd, ki leži na sotočju Save in Donave. Tudi gladina Donave je namreč zaradi obilnega deževja v srednji Evropi zelo visoka. Nevarnost bo tako tudi brez novih padavin trajala tudi še jutri. V Bosni in Hercegovini dodatne težave povzročajo tudi mine. Ker je na tem območju pred 20 leti divjala vojna, je tam ostalo še veliko minskih polj, ki so sicer označena in ljudje tja ne zahajajo. Zdaj pa je deroča voda mine razmetala po širšem območju, njihovo odkrivanje pa bo zelo zahtevno. Reševalci so s čolni in helikopterji več kot 30.000 ljudi že spravili na varno. Poplavljencem pomagajo reševalci iz 17 držav, med drugim tudi 46 pripadnikov slovenske civilne zaščite. Na dogajanje so se odzvale tudi človekoljubne organizacije, saj so v poplavljenih domovih številni ljudje ostali brez vsega imetja. Najbolj primanjkuje osnovnih življenjskih dobrin, odej, oblačil in hrane.